Večer, gospod večer. Zmajo. Kako ste? Odlično. Ja? Ste zadovoljni z zmagovalcem? Za koga ste navijali danes? Navijal sem za druge, kot so dobili koga, nagrade. Koga? Ne povem. Ampak dobro, ljudje so zbrali tako, strokovna komisija je zbrala tako. Ampak moram pa reči, da je tale zadeva bila na višjem nivoju, kot je bila Evrovizija. Mirno bi lahko tole prenesli na podij Evrovizije in moram reči, da bi bilo boljš. Ok, kater pa od izvajalcev mislite, da bi na Euroviziji najbolj zažgal? Jaz mislim, da bi najbolj zažgal tili idrski stereotipi pa Foreplay, pa Monika Pučel, pa še kar nekaj je bilo takih dobrih glasov, mislim, presenečenje skratka. Prej sem vas videla, kako ste zaplesali Sanjo Grohar na njen komad. Mene zanima, koga ste vi v mladosti poslušali, recimo. Če zdaj simpatizirate Sanjo Grohar. V mladosti sem jaz poslušal Beatle, pa Rollinge, pa take zadeve. To so malo bolj uporniški. Dolg nazaj, ja. Ja, takrat je bilo drugačne. Drugi časi so bili drugačna glasba je bila, drugačen način glasbe je bil. Pa malo mlajši smo bili, pa smo bili bolj taki revolucionarni. Revolucionarni, ok. Dan se reče mladi in neumni, ali kako že, ampak to ne bo držalo. To je bilo včas drugače. Okay. Še ti kakšno vprašanje mogoče? Kaj pa mislite, da privablja glasbenike, da se prijavijo na tako tekmovanje? Ali denarne nagrade, ali promocija? Jaz mislim, da denarne nagrade zagotovo ne. Ampak da je na taka promocija, da se pride v javnost, in z dobrim komadom se potem prebije vse skupaj. Konc koncev danes lahko glasbenik da svoj komad na svoj splet ali pa kakorkoli in ljudje klikajo. Dobro, klikajo takrat tudi, kadar je kakšna ekstremna neumnost, ker tudi to je treba videti, ne? Ampak tudi kaj je zelo dobrega, tudi gledajo in to je to. Internetna zadeva, to je tehnologija laufa in vedno več je tega, vedno enostavnejši dostop je, pa enostavne je vedno priti do tega, da daš eno svojo zadevo noter. In če znaš to tako organizirati, da vsak klik ti vrže en določen denar, je to uspeh. Tako? Super. Kaj pa Rebeka Dremelj na Eurosongu letos? Vam je bila všeč? Ja, mi je bila všeč. Jasno, jaz sem vedel, da Rebeka ne more dobiti, zaradi tega, ker je ravno takrat smo Slovenci bili tako butasti, da smo priznali nezavisnost Kosova. In to šteje, ker vedeti je pa treba. Evrovizija je kuhna, ne? Tam kje pa glasovanje, ne mi govorite. To verjame samo unale, kaj že? Yes, samo madame Moleke. Ok, a pa mislite, da lahko Slovenija pol kadarkoli, tudi recimo, če bi res bil izbor, tako kot ste rekel v Kongu, pa da bi bila taka le ponudba, bi imeli šanse za zmago, Slovenci? Slovenci smo že imeli nekaj šans, ne? Pa smo jih zapravili z kuhinjo doma. Tako da ene parkrat smo poslali ven take, da je bilo za kuzlet, ne? Koga recimo? Ko pa vem. Kdo je bil najslabši? Ma kar nekaj jih je bilo. Tak, mislim, kdo je bil najslabši? Veliko je bilo najslabših. Kaj pa sestre? Lepo vas prosim, ne? Jajca, ne? Ker bi znali saj speljati tako, kot bi šlo, ne? Bi se lahko naredili marsikaj, ampak na ta način, ki so prišli, je bilo pa, mislim, podno od podna. Mislim pa, da zanimivo bi bilo, če bi šel tale Nani Poljanec s tisto svojo, ki je pravzaprav igral botra, ne? Tisko ima utrgan do konca, ampak za Evrovizijo ni boljšega. Se pravi, na Evroviziji velja pravilo, bolj utrgan, bolj nor, bolj ja, več šans. Ja, bolj utrgan, bolj odštekan, več šans imaš, ne? In pa seveda zadje pa še kuhna, ne? Če imaš pa še kuhno pod kontrolo, kuhna je pa ta, ne? Recimo, televizijo, tole Evrovizijo fura, v glavnem tale pederska varianta. Pa nimam nič proti temu, ampak to tako je in to je treba upoštevati pri teh zadevah. In če znaš to upoštevati, lahko narediš medijski bum. Če pa ne znaš, če si pa hovdre, tako kot ponavadi pri nas so, pa ne dobiš nič. Tako je. Hvala lepa za tale pogovor, lepe če naprej. Enako, čau, živjo. Čutim
se mi obudi, stoj zvoni, vsak večer si me ljubil. Ljubila, govorila.